Dr. Diana Gregor Svetec se je rodila leta 1961 v Murski Soboti. Po končani gimnaziji Juša Kramarja v Murski Soboti se je vpisala na univerzitetni študij tekstilne tehnologije na Univerzi v Ljubljani. Z doktorsko dizertacijo na temo laboratorijsko oblikovanje visokomodulnih polipropilenskih vlaken, njihova struktura in lastnosti, je na Naravoslovno-tehniški fakulteti leta 1997 doktorirala in se na isti fakulteti zaposlila, najprej kot asistentka, od leta 2000 pa kot predavateljica. Novembra 2010 je bila izvoljena v naziv redne profesorice. Strokovno se je usposabljala na Inštitutu za fizikalno kemijo Univerze Karla Franca v Gradcu in kot gostujoča raziskovalka več mesecev delovala na Grafični fakulteti Univerze v Zagrebu. Njeno raziskovalno delo je povezano z raziskavo strukture in lastnosti tekstilnih, tehniških in papirniških vlaken ter s preizkušanjem tekstilnih in grafičnih izdelkov ter embalaže. V zadnjem času se ukvarja z razvojem pametne embalaže in ekološkim oblikovanjem embalaže. Pomurska akademkinja dr. Diana Gregor Svetec nas vsako leto na novo navči nekaj, kar je rezultat njenega raziskovalnega dela. In ob tom je seveda tudi fejst priznana pa priljubljena predavateljica, ključno zavolo toga, ker zna svoje zanimive raziskave povezati z predavanje in še toliko bolje, ker so njene raziskave takšne, ker fejst hitro pride v vsakdanješne življenje. In tudi knjižno predavanje, da je povezano z tem, povezano da z eno dokaj zanimivo tehniko tiskanja na takšne materiale, ker so mehki. In to seveda vidimo v vsakdanješnem življenju lejko pogosto. Ona se je osredotočila na tiskanje na papir. In ker je vsikdar več papira, takšnega, ki je napravljen iz odpadkov, torej recikliranega, je toliko bolj važno, če so kakšne možnosti in kakšne so te možnosti ponuditi reciklirani papir tudi za to, ki bi bil potiskani. Ne samo, kad je lepo v vidu, liki tako, kak gnezden, dosta stvari pravimo, ki so pametne. To pomeni, ki imajo pač zmožnost odreagirati na neke zunanje vplive, tak je seveda tudi v hitrom vzponu tako imenovana pametna embalaža. In knjižno predavanje Pomurske akademkinje dr. Diane Gregor Svetec je eden izmed kamenčkov v mozaik pametnega okolja, ker ga imamo vsikdar več okoli nas. RFID ali radiofrekvenčna identifikacija je tehnologija, ki nam omogoča brezkontakten prenos podatkov preko elektromagnetnega valovanja na področju radijskih frekvenc. RFID antene so narejene z jedkanjem ali vročim tiskom, vse bolj pa se uveljavlja tiskana elektronika. Tiskana elektronika pomeni tiskanje pasivnih in aktivnih elektronskih struktur na toge in gibke tiskovne materiale, kot so papir, karton, plastika, tekstil in tako dalje, z uporabo klasičnih tehnologij tiska in digitalnim kapljičnim tiskom. Kot gibki tiskovni substrati se večinoma uporabljajo folije in specialne vrste papirja, redkeje kartoni in konvencionalni grafični papirji. Glavni namen naše raziskave je optimirati pogoje tiska pri izdelavi UHV RFID anten na običajnih vzorcih papirja. Ker se v današnjem času uporaba recikliranih papirjev povečuje, je bil drug namen raziskave iz nabora recikliranih papirjev izbrati tiste, ki bi bili najbolj primerni za tisk UHV RFID anten. V današnjem času se vlakna, pridobljena z recikliranjem odpadnega papirja, ne uporabljajo samo za izdelavo časopisnega papirja in kartona, temveč tudi za grafične papirje višje kakovosti, celo za trajne papirje. Deutsche Post od decembra 2015 na pismih in malih paketih poslanih v tujino omogoča njihovo sledenje na podlagi UHV RFID značke, nalepljene na pismo ali paket. Trenutna cena jedkane RFID značke je 0,5 centa, cena natisnjene je nižja. Napovedana cena je 0,1 centa, kar bo omogočilo množično uporabo RFID značke na embalaži.
Veste, da seveda ta klasični tiskovin je v upadanju, zato je grafična tehnologija prav tako prisiljena iskati neke nove usmeritve. In tiskana elektronika je ena izmed takih usmeritev. Kaj je tiskana elektronika? Gre seveda za tisk elektronskih komponent na običajne materiale tiskovne, to se pravi tako na rigidne, kot na fleksibilne, kot je papir, karton, folija. Namesto konvencionalnih barv, kot so procesne cmik barve, se v ta namen uporabljajo specialne, posebne barve, tako imenovane funkcionalne barve. Pri tem pa uporabljamo klasične tehnike tiska, kot so offsetni tisk, sitotisk, fleksotisk in pa digitalni kapljični tisk. Kaj vse danes že tiskamo na ta način? In sicer gre za fotovoltaiko, gre za RFID oznake, gre za senzorje, gre za baterije. Prve komponente, ki smo jih tiskali, so bile na področju RFID oznak. Klasična, seveda RFID, radiofrekvenčna identifikacija, je sestavljena iz antene in čipa na nekem materialu, velikokrat je prekrita z barkodo, najdemo jo v oblačilih, v čevljih in seveda marsikaterih drugih produktih. Kaj je tukaj seveda zdaj novega? Ta antena se ponavadi izdeluje z jedkanjem. V primeru seveda uporabe klasičnih grafičnih tehnologij pa jo lahko tiskamo iz zvitka na zvitek in s tem je proces seveda bistveno hitrejši. Tudi pri nas smo pred leti že začeli uvajati te tiskano elektroniko, začeli smo z RFID značkami, tako visokofrekvenčnimi kot ultravisokofrekvenčnimi. Potem smo nadaljevali z komunikacijo v bližnjem polju. Z podjetjem Cetis smo sodelovali pri izdelavi pametnih kartic in pa na področju embalaže z našimi podjetji, ki proizvajajo kartonsko embalažo, smo izdelali elektroluminescentne zaslone in pa termokromne zaslone. Delamo seveda z različnimi materiali, predvsem pa z različnimi papirji in kartoni. Uporabljamo seveda različne funkcionalne barve, namenjene za določeno namen in tehnika, s katero se proizvajajo ti izdelki, je sitotisk. Prvo, kar smo tudi pri nas nekako razvili, so bile RFID oznake, s tem, da smo torej natisnili RFID anteno in sicer tako v HF kot UHF področju, tiskamo tako in izdelujemo potem oznake, ki so tako imenovane pasivne RFID oznake, torej ki nimajo svojega napajanja, imajo krajši domet, pa tudi začnemo že na področju aktivne RFID oznake, ki ima seveda daljši domet in pa tudi druge funkcije. Ko začnemo z neko tiskano elektroniko, najprej seveda naredimo preiskave na tiskanih materialih. Ta material, ki je v uporabi za tisk elektronike, je seveda velikokrat nek specialen papir. Mi smo pa želeli tudi ugotoviti, ali lahko običajni grafični papirji, in to izdelani iz recikliranih vlaken, prav tako omogočajo dobivanje funkcionalnih RFID oznak. V tej preglednici so prikazani 4 papirji,
gre za grafične premazane, nepremazane papirje, ki se uporabljajo za tisk knjig, revij in pa za časopisni nepremazani papir. Seveda se ti papirji ločijo v lastnostih, tako mehanskih kot v obstojnosti. Zelo pomembne so pa površinske lastnosti, kajti le te omogočajo potem dobro vezavo te funkcionalne barve na sam tiskovni material, papir. Že iz slike je tudi razvidno, da seveda pri premazanih papirjih je površina bolj zaprta, da je manj porozna, manj vpojna, kot pa pri papirju, ki je nepremazan, ki ima veliko več praznin in je tudi veliko bolj vpojen. Nadaljnji korak seveda je potem priprava tiskovne forme in pa sam tisk. Preden seveda pa pripravimo tiskovno formo, moramo oblikovati anteno. Pri visokofrekvenčnih RFID antenah tiskamo v več plasteh in uporabljamo funkcionalno prevodno in pa dielektrično barvo. Pri tisku ultravisokofrekvenčnih UHF, torej RFID anten, pa uporabljamo samo prevodno barvo in pa tiskamo v eni plasti. Pri tem se lahko seveda poslužujemo nekih konvencionalnih anten, ki so že oblikovane, to je primer prikazan zgoraj, medtem ko ta spodnji primer je antena, ki smo jo sami oblikovali oziroma oblikujejo nam naši kolegi z Fakultete za elektrotehniko. Sam tisk poteka potem na sitotiskarskem stroju, kjer prilagodimo tako materialu kot sami tiskarski barvi pogoje, in pa zelo pomembno je sušenje, da se ta funkcionalna barva potem res utrdi. Sušenje poteka v infrardečem sušilnem kanalu in pa z termostiskalnico, kajti izkazalo se je, da je tak dvostopenjski postopek najbolj primeren. Pri tem vedno tudi uporabimo na sami formi, ko preskušamo še učinkovitost samega materiala, učinkovitost funkcionalne barve in potem njuno interakcijo, tudi različne testne elemente, da ugotovimo, kako potem, kakšna je plastna upornost, kajti ta je najpomembnejša seveda karakteristika potem delujoče antene. V tem primeru smo uporabili dve funkcionalni barvi in obe sta se izkazali kot primerne, saj so vrednosti pod 100 zaželjene in dovolj dobre, da zagotovijo dobro učinkovanje anten. Drugo, kar nas zanima, je potem tudi, kakšna je obstojnost teh anten, kakšna je ta mehanska obstojnost, torej ko pride do drgnjenja. In zato natisnemo spet te elemente in na odtis damo nepotiskan papir, opravimo 100 drgnjenj in pogledamo, koliko barve se je preneslo na nepotiskan papir. Zelo pomembno posebej še pri HF antenah je, da lahko natisnemo zelo tanke linije in to potem pogledamo, kolikšna je površina same te linije, kot na tem elementu, ki je viden spodaj na sliki, kjer se površina primerja z površino na tiskovni formi in odtisom. Koliko torej se razlije te barve ob sami liniji. Iz meritev primerjave teh dveh barv smo odkrili, da nam daje boljše rezultate barva proizvajalca Sun Chemical, zato smo z njo nadaljevali in potem natisnili anteno. Opravili smo seveda tudi meritve, ki so nam pokazale, kako delujejo antene, in sicer spet na Fakulteti za elektrotehniko, kjer smo določili smerni diagram te vtisnjene antene. Vključili smo potem tudi seveda sam čip, bondirali čip, tako da smo dobili delujočo RFID oznako oziroma značko. Tu je prikaz
zmernega diagrama. Nekoliko boljši je celo na premazanem papirju, zelo dobro in enako učinkovitega smo pa dobili tudi na nepremazanem papirju. Prikazan je na sliki, kjer se tako v magnetnem kot električnem polju vidi zelo dobra to sovpadanje merjenih vrednosti z simulacijo. Izmerjena je bila tudi impedanca, ki je prav tako pokazala, da je ta naša antena dala zadovoljive rezultate. Zdaj, za zaključek bi povedala, da seveda tisk RFID anten na recikliran papir je izvedljiv. Tu je nekaj primerov, ki so že v uporabi seveda, kjer so vključili tiskano elektroniko za izdelavo raznih etiket in pa za kartico za mestni promet, kot je prikazano na sliki v mestu Porto. Ta kakovost RFID oznak oziroma značk za natisnjeno anteno je dobra in lahko torej zamenjamo tiskane antene z antenami, ki jih dobimo z jedkanjem. Del teh raziskav je vključen tudi v COST projekt, kjer se ukvarjamo z aktivno in inteligentno oziroma pametno embalažo na podlagi torej celuloznih vlaken, papirno-kartonsko embalažo. Prav tako je del tega projekta tiskana elektronika vključen v eno izmed teh pobud pametne specializacije. Najmanjšo RFID značko z jedkano anteno v sam čip proizvaja podjetje Hitachi. Njena velikost je 0,03 kvadratne milimetre. Na podobnih področjih raziskujejo ob pomurski akademkinji dr. Diani Gregor Svetec še naslednji člani PAZU, pomurska akademkinja dr. Dragica Kisilak in pomurska akademkinja dr. Danijela Zavec Pavlinič.